Dobro jutro. Začnem z obrnjeno skodelico. Na treh točkah. In bela barva spominja na našega belega konja, lipicanca, ki so ga naši predniki naučili, da je stal na treh nogah. Kaj to pomeni? To pomeni tri glav. To pomeni dve očesi. Ko se tretji odpre, takrat mi spoznamo, da smo božanska bitja. Obrnemo šačko in pijemo kafe, značilno tudi za Slovence. Kdo ne pozna skodelico kave iz slovenske zgodovine? No, ta skodelica je pa prav posebna. Ima, še stari Rimljani so dvigali prst gor in v kulturi mudre pomeni palec je božansko. Božanska energija. Ko palec in kazalec je pa človek, je današnji človek, je ego. Ko damo pa kazalec na palec, to pomeni, da smo spojeni z Bogom. In jo kličemo to šačko meditacijska. Naši predniki so poznali meditacijo. V kulturi Situl imamo prav poseben stol, počivalnik, na katerem so naši predniki počivali oziroma meditirali. Moj oče je učil, vsako delo počni z ljubeznijo, tudi tisto, ki ti ne všeč, in to naj bo tvoja meditacija. No, tukaj je nastala ta skodelica, večja, manjša in tako naprej. Vendar ima ta vsebina vse. Meditacija, beseda pomeni, da človek zamedi, kaj pomeni. Tako kot medved ve, kje je med, tako tudi človek, ko pomedi, takrat se pravzaprav svoje telo spremeni in postane bolj duhovno in postane tisto, kar pravzaprav je smisel življenja na tem svetu. Na drugi strani vzememo kozarček, ki je sicer za pijačo, ta je prav posebno za vodo, in če pogledamo notranjost, ima ena kapljica vode je še ostala. Ko mi nalijemo, takrat se zaradi tiste kapljice in oblike tudi voda delno spremeni. Po čitelju in nemotu spremeni obliko, spremeni notranjo strukturo. In voda pravzaprav postane bolj zdravilna. Malo kave, po kavi, moj prijatelj Oskar, zdravnik, pravi, da je treba popiti malo vode. Hvala.